Lep pozdrav, moje ime je Miran Peterman in sem energijski trener za uspeh. Ste že kdaj pomislili, da če nekaj delate drugače, kot ste delali kdajkoli prej, kot delajo vaši starši, kot je bila vaša prejšnja izkušnja, da niste na pravi poti? Poglejte, ogromno ljudi srečujem, ki so bili v neki situaciji in potem rečejo, poglejte Miran, sedaj bo pa vse drugače. Ogromno sem se naučila v tem partnerstvu, na tem poslu, v tem odnosu in sedaj tega ne delam več. Sedaj bo popolnoma drugače. Poglejte, po drugi strani, vzgoja otrok, vzgojeni smo bili v neki smeri in potem sedaj želimo svoje otroke vzgajati popolnoma drugače. Ampak ste že kdaj pomislili, da mogoče pot, po kateri gremo, ni pravilna? Poglejte recimo primer. Za primer bom dal našo preljubo čudovito Slovenijo, ki je ravno tako se nekako pokazala. Poglejte, vaši starši so bili namenjeni v Portorož. Kakorkoli, karkoli že to pomeni. Portorož pač predstavlja neko obdobje, neko stvar v življenju. A je to neka sposobnost, a je to nekaj, kar želite postati, karkoli pomeni. Vaši starši so bili namenjeni v Portorož. Portorož bo danes sanjska destinacija. Sam sem sicer iz Bleda, ampak danes izberem Portorož za sanjsko destinacijo. Ok, vaši starši so bili namenjeni v Portorož. In zaradi neznanja, zaradi napačnih izkušenj, napačnih informacij, karkoli, v glavnem je to pač, nimamo znanja, ne vemo kako. So vaši starši pristali v Kranjski Gori. In potem, ko vi gledate njihovo življenje, si rečete, jaz pa tega nikoli ne bom delala. Jaz bom pa delala popolnoma drugače. In delate popolnoma drugače in pristanete v Mariboru. Ampak Maribor ni v isti smeri kot Portorož. Razumete? Ogromno ljudi srečujem, ki so v partnerstvu delali neke napake. In potem si rečejo, tega ne bom več počela. V te stvari bom delala drugače. Naprimer, če pogledamo, v partnerstvu ti ne funkcionira komunikacija, ne razumeš partnerjevega jezika, ne znaš izraziti svojih pričakovanj. In seveda potem pač pride do nečesa in greš ven iz partnerstva. In potem iščeš partnerja, ki nima teh problemov, ki mu komunikacija ni toliko pomembna, ki pričakovanje ga mogoče toliko ne zanimajo. Ampak vse skupaj to ni resnica. In zopet po nekaj časa se znajdeš v neki situaciji, kjer dejansko ugotoviš, da to ni to. Razumete? Ravno danes sem se pogovarjal z stranko, ki pravi, da je v nekem odnosu. V prejšnjem odnosu je bila strastna in sta se kregala, pretepavala in tako naprej. In sedaj je v novem odnosu, kjer dejansko so stvari bistveno boljše, drugačne. Ampak ni ljubezni. Ne čuti se neke povezave. Ni strasti. Zakaj ni? Zato, ker oba kalkulirata. Ker če hočeš iti v odnos, moraš iti v odnos 100%, se moraš predati, moraš dejansko dati sebe noter in riskiraš. In ko riskiraš, potem si lahko opečen, si lahko razočaran. Razumete? Ko zapremo dejansko vrata svojega življenja, ga zapremo za dobro in slabo, za obe strani. In ljudje dejansko vztrajajo v iskanju neke svoje poti in delajo stvari narobe. Kako vam lahko to govorim? Ja, ker sem to sam delal svojih 20 in plus let in ker me je to koštalo na tisoče evrov, da ne govorim o pač dveh propadlih zakonih in tako naprej. In danes sem tukaj, da vam lahko pomagam, da ne rabite delati iste napake, ker v bistvu, pogledajte, vedno je v življenju tako, da tisto, kar si sam delal narobe in potem si našel pot, pri drugih ljudeh vidiš že nadaljavo. Pa ne, ker sem jaz tako dober in ne vem, kakšne sposobnosti imam. Zagotovo imam kakšne sposobnosti.
in z veseljem jih delim z vami. Ampak v bistvu sem šel skozi toliko težkih situacij in toliko stvari sem se naučil. To pomeni, da dejansko danes vas izzivam, da pogledate svoje življenje in se vprašate, ali je tisto, kar delam drugače, kot sem delala prej, ali je tisto, kar delam drugače, kot sem v prejšnjem odnosu doživljala, resnično prava pot. Ker če nisi v tem trenutku srečna, če nisi polna ljubezni in če ti stvari ne tečejo na vseh področjih življenja, potem nekaj delaš narobe. In potem te vabim, da se oglasiš na brezplačni pogovor in mogoče ti lahko pomagam. Drage moje, življenje je včasih bolj kompleksno, kot si mislimo, a v resnici je zelo preprosto. Če nekaj deluje, mora dati rezultat. In to je edina stvar, ki nas v življenju zanima. Tako da, še enkrat, če nekaj delamo drugače, kot smo delali prej, kot smo delali v prejšnjem odnosu, kot smo delali v prejšnjem razmerju, v prejšnji službi ali na področju vzgoje otrok, karkoli, še ne pomeni, da delamo pravilno. Želim vam en čudovit dan in vas do naslednjič pozdravljam.